Lep pozdrav. Dober dan, mi dva smo našla en stari računalnik, starim diskom, ga priklopila in našla najne začetne fotografije skupne. In zato sva zdaj naredila tak en kolaž, da vam ga predstavimo in hitro pokaživa prvo sliko. Pisalo se katero leto, Simona? 2.9. Tako je. Študentska sobica v Mariboru, tvoja Tako je, študentska sobica. ja. In kaj je še vedno nespremenjeno takrat, razen seveda najne ljubezni, ki bo večna? Pulover na toti sliki, ki še ga imaš vedno. Še vedno ga nosim, še vedno ga imam rad, ker je fajn raztegljiv in mi je še vedno prav. Gremo naprej. Zima 2.9.2.10, Mariborski mestni park, čudovite kape na glavi, kako smo lepo usklajeno, ne? Čudovite. Kaj pa to za ena suha deklina? Zdaj te malo več skup. Dobro, saj zdaj imam 4 porode za seboj, tako da je čisto normalno, da me je malo več skup, ne? Okay. Dolina Soče, moda na vrhuncu. Ojoj, to je pa bled. Moj najljubši kraj v Sloveniji. Kako si očitna. Tvoj pa je? Bohinj. Na folji. In Razlika. moje tri četrtinske hlače. Kaj so to bili za časi? Oba smo imela tri četrtinske hlače. Zlijema kot liliputanca tu. Prosim, gremo dalje, ker to so bili Dark Ages za najine cote. Ti veš, kje je to? Jaz vem. Ja, to je pa grad Bor in tu si plezla gor, ker si videla veverico in pol si padla dol. Ne, to sem se Ne. pač hotela slikati, ker je bilo bil zelo lep dan. Tu pa sem Bil je lepi, zelo lepi dan. spomladanski, kar mislim, da je Ok. bilo. Tu sem delala svojo diplomsko nalogo. Točno, to se spomnim, da sem te Pot po vozil okoli. štajerskih gradovih. To srajco sem našel kako leto dni nazaj in če mi verjamete ali ne, si nisem mogel zapeti skupaj knofov, To je očitno, ki ti verjamem. ker očitno je v omari skočila skupaj. Evo, ena od zelo pomembnih slik, namreč na tej sliki smo mi dva oznanila prvič javno, da pričakujemo otroka. Tako, to je bilo na enem rojstnem dnevu v Ljubljani, decembra Decembra 2012 12. in potem je prišla Neža. Kdo je kdo? Vprašanje dneva. Na eni strani je Neža, na drugi strani je Simona. Katera na kateri strani? Obe sta tukaj stari 2 leti in poskušajte uganiti, napišite v komentar. Evo, dala sva vam izziv. Evo, Izak trebuho, tako da to je zdaj te, če gremo v 8. mesec, junij 2018. Pa že Izak izven trebuha, Izak že blonden, veseli, tukaj se sli. Model za fotografiranje za dobrodelni koledar. Ja. Aha, tu pa sem si šel po Rafaela v bolnico in že on je kazal v bolnici. Da je štirka. Štirka sem. In še naša skupna, skoraj zadnja taka slikica, ko smo vsi na kupu. Lansko morje, Hrvaška. Lepo je bilo, super smo se Zelo fajno imeli. frizuro tvojo. Ja, pobrila me je Simona zato, ker sem si kupil namesto brivskega aparata, sem si kupil za striženje in Brivka. sem poskusil, seveda, in potem je mogla celo glavo briti in sem bil grozen. Hodil sem šilt kapo okoli. To je bilo za danes vse in lepo bodite še dalje. Auf Wiedersehen. Au, vidi se. Nasvidenje. Adio.